Živijo, Aljaške z vami iz Lidlove Vitalnice. Nov dan, nova tura in tokrat se s kolegom Tadejem odpravljava na Veliko Kladivo. Veliko Kladivo je vrh v grebenu Košute in najna pot naj opelje čez planino Kofce. Zakaj sva zbrala to destinacijo? To, kar popovdne napovedujejo nevihte in plohe in ta vrh nam omogoča, da v bistvu lahko hitro se stopa do koče, do varnega in potem tudi do avta. Zdaj pa gremo uživati. Ko se dvignemo nad planino Kofce, se spenjamo po temle travniku lepem in če gremo do vrha, nas pripelje pot direktno do Kofce gore. Na oni strani imamo veliki vrh, tukaj imamo Kofce gora, naslednji vrh tamle je Mali Turen. Mali Turen, potem imamo Malo Kladivo, Veliko Kladivo, potem je Pungart. Pungart in pa Visoki vrh. Tako izgledajo selfi v hrib. Ja, pokaži zdaj, če je v redu, ne? Če dobili sploh objavo. Sepni se mešič, pa še mežiš. Moraš gledati. Slikava. Po krajšem vzponu od travnika gor, nas pot pripelje do Vrišča. Če bi nadaljeval naravnost, bi prišel do Velikega vrha, ko pa zavijemo v desno in gremo proti Kladivu. Noro, kakšne razmere. Je pa v poletnih mesecih treba gledati, da imamo res dovolj vode s sobo, da ne pride do kakšne dehidracije, da imamo s sabo sončno kremo in pa da orem preverimo, kakšna je vremenska napoved. V vodanskih urah se znajo tudi nevihte generirati iz nule, tako rečeno, tako da fejst treba preveriti res, če je slučajno napojena kakšna nevihta in pa tudi malo okoli sebe, kaj se dogaja. Zato sva Mija danes štartala ob taki uri, da sva pred dopoldnevom oziroma popoldnevom že nazaj v dolini. Ja, še škva upa na vrh pasal. Ne bedo, imam pa feeling, da bom zelo zvedel. Tuk cajta pa caš tole, da sem že lačen rato. Ja. Kakšen Lidlov keks. Ja, imam je sabo to, imam je sabo, neč bat. Ja, ja, imam vse vedno. Tukaj se pa zdaj vidi pojav Gloria. To je, ja, mavrica okoli tvoje sence. Evo jo. Še en del obvezne opreme v hribih je polet in pozim. Rezervna majca, da se preoblečemo na vrhu, ko smo mokri, da nas ne napiha, da se ne prehladimo. In pa da imamo s sabo tudi neke dolge rokave, dolgo majco, vetroko, nekaj, da se lahko ogrnemo. Poleg seveda čelne lučke, veliko vode, sončne kreme. In pa seveda kakšnega keksa, ne? Evo ga, kot obljubljeno. Imaš pa najlepši razgled za jest kuki, ne? Na vrhovih se ponovat
gor skrivajo tele vpisne knjigice oziroma škatlice. Noter nas čaka vpisna knjiga. Zakaj je vpisna knjiga? Ne samo zato, da zabeležimo, kdaj smo bili na kakšnem vrhu, ampak v primeru, da se nam kaj zgodi na poti dol, da gorski reševalci vejo, kje iskati nazadnje, kje si bil nazadnje. Tako da vedno se je pametno upisovati v te vpisne knjige. Upisuje pa, ime pa priimek napišeš, kraj bivanja, ali si član planinskega društva ali ne, smer, od kje si prišel in smer, kam odhajaš. To je tudi pomembno, zaradi tega pač, da vejo, v kjero smer si se odpravil, če te ne najdejo. Torej, kraj bivanja, čak, kje sem zdaj že doma? Aha, Lidl, Lidl SC. Zdaj pa čas, da greva nazaj v dolino. Ja, sva se spustila iz vrha proti planini Šija. Zdaj sva prišla na tale travnik tukaj. Od planine Šija bova naredila prečenco proti Kofcam, kamor gre nekaj pojest, pa seveda štručo. Dobar dan. Ja, Jurko, vrašu, kje se da naročiti za jest? Aha, naprej, ok, hvala. Kar je dober, ni slabo. Modre misli, neprespanih ljudi. Tako, to je to. Mi ja se spuščava nazaj v dolino. Glej tega osla, no. Širina tega. Tako ne gre. Tako ne gre. Gre pa... Tako. Evo, to je to. Mija sva tura uspešno zaključila, sva prišla nazaj do avta. Tako, kakor sva planirala, je se vreme zdaj pooblačil in počas se bo začela tudi predvidevava, da nevihte. Zato še enkrat, fejst preverite vreme. Ne računati samo, koliko časa rabimo do vrha, rabimo še zračunati, torej, koliko časa rabimo za sestop, ker če je nevihta napovedana ob 12, moramo mi biti vsaj ob 12 že v dolini, torej ali pa v koči na varnem. Fejst se pozanimati na naši turi, če imamo kakšne koče, koliko imamo sestopa v primeru nevihte. Poleti, podarjam, so zelo pogoste v popodanskem času, tako da dobra priprava je varna priprava. To je to, drugače pa ne pozabiti sončne kreme, ne pozabiti kakšne kape, pokrivala, da se zaščitimo proti soncu in veliko vode. To je to, se vidimo v naslednjem vlogu. Ciao!